escola? Sim. Zdaj sem šele vstal, tako da sem še čist zliman. Ampak imam tako, verjeta, ne manj kaj 5 minut, da tole postavim in sedi tam. Danes je doma prišel, nekaj gremo obiskat. Moje besedišče je trenutno skrčeno na eno tretjino. Že tako je velikrat slabo. Fajben gre sem vrata zaprit. Dobrodošli v najbolj entuzijastičnem videu, kar si kdaj videl na mojem kanalu. Tudi verjeten bo imel to priznanje še kar dosti dolg časa. Ampak ja, kakor ste že videli v thumbnail oziroma naslovo, dobro iz naslova, mogoče niste mogli glih tega razbrati, ampak... Končno sem si kupil kamero pa mikrofon. Jej. Ok, kakor vedno, 2 minuti, ker danes je nedelja. In že v normalnem stanju je težko to govor. Jaz bom zdaj moral. Kako lahko toliko malo minutah za to? Fabian, to je, ne vem, zelo dobro vprašanje. Fotoaparat oziroma kamera, katero uporabljam večinoma za snemanje, seveda je, ja, Canon EOS 80D. V bistvu enak kot doma, zato nisem full excited za njega, čeprav sem dal tako 7-krat več denarja, ker sem mikrofon. Ampak ja, pač snema slow motion 60 sliks na sekundo, kar je osnovno. Pa vem, da je tokrat malo pritiski, tako da vidim, koliko imam časa. Ampak ja, še vedno mi zelo všeč, ker je dosti logično, če ne si ga ne bi kupil. Kupil sem ga drugače, prvi bi se ničeril, če kdo pozna, dosti fajni ljudje so tam, no. Pa veliko cene imajo, recimo v Big Bangu, tako da, da mi ne bi šel slučajno kdo kupiti fotoaparata tja, ker ga bom tepil. Ok, mikrofon, Rode, jasno, kdo pa drug. Pismo, da se vidi cena. Nočem, da vidite cena. Nočem, da vidite, koliko sem neumen. Kaj bi rad, Fabian, no? Kaj si tako nesposoben? Ja, pač, tega sem kupil, ker je mečken dražje do stalih, ampak pač snema stereo zvok, to pomeni, da če poslušaš na slušalkah, pa gre avto mem, boš slišal, kaj bo šel tako iz desni in pol tako proti levi, kar je dosti zabavno. Zabavno. Ja, no, pa kup enih funkcij ima, ki mi bojo dosti prav prišle. Se bi pokazal boje tako vam, ok, bom, ok, se sem vrgu itak malo birola česno, ampak zdaj se snemam s tem, ker res se mi ne da več ukvarjati zuno moja stara kamera, kot imam še 38 sekund. Hvala, en je prišel Fabian, ga gre vstav. Ok, to sem kupil v... Fabian, tišina. Mikrofon. Mikrofon sem kupil v kako se... Aha, Audio Pro. Pač tam prodajajo dosti stvari za zvok, tudi slušalke sem tam kupil. In tudi tam imajo dosti cenejše stvari, recimo v Big Bangu. Živjo, ja, ti lahko stopaš. In 10 sekund. Ja, no, pač, splače se, ok, iskreno povedano. Imate linke od obeh strani dol. Ja, tam. Dejansko dosti lažji, ki sem pričakval. Zdaj pa sam to zadi to in pa gremo obiskat doma. Kaj gotovo, ko mi čaka, da ga spet vidim? Ur. Kaj? A ne boš tukaj? Ne, veš čas. Ne boš jedo kosilo? Bom jedo kosilo. To meni mi ravno kar povedal, da so šli skupaj na družinski izlet, ker je čist razumljivo. Sam hotel sem povedal tako, da veste, da žal ne moram čas, oziroma še bom zvečer, ko pride nazaj. Ampak takrat bom moral biti video že zdanje objavljen, tako da bom tukaj zaključil. Hvala za ogled, se vidimo. V torek bom snemal vlog, ko gremo z razredom na šolski izlet. A pa ne, to vzamem nazaj, ker pol če bo kaj narobe šlo, pol se bom spet zakiral. V torek mogoče snemam vlog. Ok, čau čau, se vidimo. A ja, pa upam, da me bo Audio Pro kdaj sponsoriral zaradi tega, ker imajo veliko sintesizerjev. Jaz bi imel rad tudi tega enega svojega. Yeah.